Ok, dober dan, dobrodošli na današnjem tretjem predavanju iz predmeta Poslovne finance 1. Prvič, ko smo se dobili, smo na kratko pogledali, kako delujejo finančni trgi, od kje denar pride, kje ga ljudje privarčujejo, kam ga potem naložijo, kako razmislijo, kaj bodo s tem denarjem kasneje počeli in tako naprej. Na drugem predavanju smo potem pogledali majčkeno, kako se finančni trgi obnašajo in smo šli v laboratorij, naš novi finančni laboratorij, kjer smo se sedli lepo za terminale, take kot jih imajo po borznih hišah oziroma po bankah pa zavarovalnicah. Pogledali smo, kje so tisti ključni podatki, ki jih imamo na voljo, jih nekaj pobrali dol iz ekranov in se potem usedli in jih preračunali v informacije, ki so pomembne za odločanje. Tukaj, če se spomnite, smo imeli primer Microsofta. Za Microsoft smo vzeli dol tekoče trgovalne podatke na oni strani, potem smo se usedli in pobrali dol podatke, ki gledajo naprej, to so podatki, ki jih imajo finančni analitiki. In ko smo to izračunali, lepo, ko smo pobrali skupaj, smo izračunali, da če danes kupimo delnico Microsofta, bomo v enem letu zaslužili predvidoma 12%. Ja, to smo tudi rekli, da je v svetu, kakršnem živimo, kar dostojen donos, sploh če gledamo od danes naprej, v razmerah, v katerih so finančni trgi, je 12% pričakovani donos v enem letu kar spodobna cifra. Mi se bomo kasneje tudi naučili, kako povemo, ali je zdaj 12 dovolj visoko ali ne, ampak zdaj prvi korak je bil ta, da smo pogledali, kako pridemo do teh 12%. Torej, če kupimo delnico Microsofta danes, predvidoma bo cena delnice naraščala, vmes bomo pa dobili tudi dividende in vse skupaj nam bo to prineslo 12% na leto. Ok? Samo zdaj, kje je problem tukaj noter? Problem tukaj noter je v tem, da je treba te informacije, ki jih je res ogromno, spraviti skupaj na en pameten način in ta pameten način so formule, s katerimi smo te stvari izračunali. Potem so pa še druge stvari, ki pridejo na misel. Namreč svet, posebej ta finančni svet, je precej kompleksna zadeva in naši možgani so sicer fantastična zadeva, vendar kot taki imajo tudi nekaj omejitev. Samo za primerjavo, kakšen sorte procesor je tole, naši možgani imajo približno 86 milijard nevronov, to je približno toliko, kot imajo danes najzmogljivejši procesori, ki jih srečamo v naših telefonih, tablicah, prenosnikih in tako naprej. Ključno pa so povezave med temi nevroni. Teh povezav je za primerjavo nekajkrat več, kot je galaksij v vidnem vesolju. Torej, ogromna naprava je tole z ogromno procesno močjo, ki nam omogoča, da sprocesiramo finančne in druge informacije na kar se da učinkovit način. No, kljub temu imajo naši možgani omejene kapacitete in zdaj si bomo en primerček pogledali na splošno, kako to izgleda, ker to, da imajo naši možgani omejene kapacitete, pomeni tudi, da finančne informacije lahko procesirajo na manj kot idealen način. Ja? Tole sliko ste že prej videli, zna kdo povedati, kaj je na tej sliki? Oziroma, kaj se vidi na tej sliki? Pa če vam pride na misel nič, dajte malo nežno glavo levo pa desno zazibati. Ker sedite na različnih položajih in ne more biti slika za vse dobra. Kaj vidimo? Optična iluzija. Kaj pa je iluzija tukaj? Kakšno iluzijo dobimo? Da se krogi, kaj? Vrtijo. Ja? Vidite, da se vrtijo? Ja? Ampak tako, kot je tlele fant povedal, seveda se ne vrtijo, je optična iluzija, so na miru. Samo kje zdaj to vidimo? Zakaj se nam potem dozdeva, da se krogi vrtijo? Kaj bi rekli? No, da vas drugače vprašam, kje v naravi bi srečali take barvne vzorce, kot so tukaj gor na tem grafu? Svetlo, temno, pa še okroglo, pa še, da se nam zdi, da se vrti, pa tako naprej. Kje? Kako nekjer. Kača, ja? Je ali ni? No, in zakaj zdaj se nam zdi, da tisti vzorc tam gor se vrti in
če pogledate one barve, so bile malo neprijetne. Ne? Zakaj se nam to zdi? Zato, ker nas možgane asociira na to, da je pred nami kača. Ja? In zakaj nas to asociira? Zato, ker v starih časih, ko smo še skakali po travi, v stepah, ne, je bila ključna to, da smo mi v travi prepoznali vzorce, svetlo, temno, svetlo, temno, svetlo, temno, da ni kdo gor stopil. In tisti, ki se je uspel izogniti kačam, ne, smrti, je potem lahko imel potomce naprej. In tisti, ki smo danes tu v tej dvorani, smo potomci tistih, ki so v travi prepoznali kroge. Ja, in se temu primerno umaknili. Ja, tako da en del tega, kar mi poznamo iz odločitev, je povezanih z tem, kaj nam je mati narava dala iz preteklosti. Zdaj pa drug del, ne, nazaj na naš možgan. En video bomo pogledali, vem, da vas je, nekateri ste že videli, ampak tudi tisti, ki ste ga že videli, dajte pogledati še enkrat, ker ni nujno, da je ista verzija. Ne. Dajmo pogledati video in dajte prešteti, kolikokrat si košarkašice v belih majicah podajo žogo med sabo. Prav? Pol boste pa to vnesli v anketo in bomo videli, kakšna mnenja imamo. Prav? The monkey business illusion. Count how many times the players wearing white pass the ball. The correct answer is 16 passes. Did you spot the gorilla? Ok, stop. Koliko ste prešteli? Zdaj veste odgovor, te prav, pa koliko ste prešteli? Dajmo pogledati. Vsi 16. 15, 16, 17, no tako. Ko boste pri statistiki imeli porazdelitve, boste rekli, da je to normalna porazdelitev in da je to krasna zadeva v statistiki in v ekonomiji, s katero potem rešimo marsikateri problem z formulami. Evo tako. Saj mislim, da lahko to ustavimo zdaj, tudi če nismo prišli še do konca. Ampak zdaj pa dodatna vprašanja. Koliko od vas je videlo gorilo? Samo tako malo? Super. Koliko od vas je videlo, da so se zavese menjale? Bravo. 2, super. No, dajmo pogledati še par vprašanj na to temo, pa da vidimo, kaj ste ostali razmišljali. Zato sem rekel prej, da je verzija lahko drugačna za tiste, ki ste to že videli in oni, ki tega še niste videli. Čak, pusti še malo. Smo? Ok? Ne dela to. No, dajmo pogledati malo te stvari v videu, če se je res vse to zgodilo. Evo gorilo. Ja, jo vidite? Zavese. Koliko košarkašic v črnih majicah je gor? 3. Koliko vas je videl, da je šla ena košarkašica dol, ker zdaj sta tam še 2? 1, spet, vi imate ostro oko, super, bravo, 2. No to. Ampak vidite, od 450 ljudi, približno koliko nas je tukaj noter, ste samo 2 ali 3 videli te detajle, razen koliko žog je šlo mimo.
No, to se zgodi zato, ker način, kako informacije tečejo po naših kablih, noter so omejene, praktično te sotne informacije grejo vse preko enega kabla, so sprocesirane vse preko enega centra in ta center ima omejene kapacitete, isto kot ima pipa omejene kapacitete, kar se vode tiče. In potem naši možgani enostavno ne morejo sprocesirati vsega. In enako je, kadar vas mi postavimo v finančni laboratorij, vam damo finančne podatke, mi enostavno od vsega tega, ker je težko sprocesiramo vse stvari, ki se v določeni točki zgodijo. Ja? Tako da si morajo naši možgani malo poenostaviti delo. Zdaj dajmo še en eksperiment narediti, ta ni toliko problematičen, kar se videa tiče, tako da bo lažje. Dajte si prosim zdaj za 5 sekund ali pa 10 priklicati v misli zadnje 3 cifre vašega telefona mobilnega. Ali pa EMŠO ali karkoli vam paše. No? Skratka, zadnje 3 cifre je daljše številke, ki vam je pri sebi. Telefonsko običajno svojo poznamo. Ste? Ste jih vizualizirali? No, zdaj pa razmislite, koliko je vrednost tega kolesa. Po vaš. Ok? Kar poglejmo ga še malo, kakšno je. Mislim, neka srednja varianta, ne po opremi, ampak ne glede na to, lahko bi bilo to drago, lahko ne, ampak samo razmislite malo, koliko je po vašem vredno to kolo. No, zdaj pa vneste te cifre not, pa da vidimo, kaj rata. Se pa malo lahko priklopimo. Lahko, ja. Še? Ok. Dobro, lahko gremo nazaj na slajde, po mojem. Tisti, ki ima še, bo še lahko odprl. Lahko gremo nazaj na slajde. Ok. To ste vnesli not. Ta čas, ki ste vnašali, to je v Excelu programiral, da direkt naredi graf ven iz tega. Oni, ki ste si zamislili, da imate večje zadnje 3 številke pri telefonu ali pa kjer druge številke, ste potem na koncu tudi ocenili, da je kolo več vredno kot tisti, ki ste si zamislili nizke cifre. Ja. Zdaj, tle od zadnje ni prav nobene logike, razen te, da ljudje, kadarkoli imamo kompleksne informacije pred sabo in s finančnih trgov informacije so kompleksne, si stvari poenostavljamo. Naše kablovje in naš procesor, kljub temu, da je strašno velik, strašno sposoben, ne zmore vseh informacij sprocesirati. In ta primer, ki smo ga naredili, smo rekli sidranje. S tem, da sem vam jaz rekel, spomnite se zadnje 3 številke, sem usidral vaše misli in seveda ne vsi enako, ampak usidralo se je toliko, da na koncu unika imate večje cifre, ste ocenili, da je kolo več vredno kot tisti, ki ste imeli niže cifre. To je, kot pravim, primer sidranja. Na finančnih trgih je primerov sidranja kar nekaj, se to sidranje narediti na bistveno lepši način. Tudi kdaj, kako se te vedenjske problemi potem na finančnih trgih obnašajo, pa bomo potem spoznali na naslednjih predavanjih na Ekonomski fakulteti. Hvala. Drage srednješolke, dragi srednješolci, dobrodošli na Ekonomski fakulteti. Ravnokar ste poslušali svoje prvo predavanje na Ekonomski fakulteti, predavanje profesorja Aljoše Valentinčiča. Tako ste dobili vsaj majhen vpogled v vsebine, s katerimi se boste srečevali pri študiju ekonomije. Danes ste tu zato, da spoznate Ekonomsko fakulteto in vzdušje, ki ga skupaj ustvarjamo.
Veseli smo, da ste nas obiskali in nam dali priložnost, da vas povabimo v svoj krog, v družino ekonomistov in poslovnežev. Moje ime je Miha in danes vas bom vodil skozi to enourno srečanje, za katerega verjamem, da bo prijetno in polno pravih informacij. Naš današnji cilj je, da izveste čim več o študiju na ekonomski fakulteti, da dobite občutek, kako bo študirati tu. Na srednji šoli imate ravnateljice in ravnatelje, na fakultetah imamo pa dekanje ali dekane. K mikrofonu najprej vabim dekana ekonomske fakultete, profesorja dr. Tomaža Turka. Ker ga večina od vas ne pozna, smo ChatGPT-4 prosili za 2 kratka stavka o našem dekanu. Pa je napisal: Tomaž Turk je dekan ekonomske fakultete in raziskovalec poslovne informatike. Z več kot 100 znanstvenimi članki. Tomaž Turk je tudi pedagog in mentor, ki uči študente vseh stopenj ekonomske fakultete o informacijskih sistemih in digitalizaciji. Dekan, mikrofon je vaš, izvolite. Hvala lepa, Miha, za ta lep uvod. Hvala, Aljoša, za uvodno predavanje. Drage dijakinje in dijaki, dobrodošli na Ekonomski fakulteti Univerze v Ljubljani. Zelo smo veseli, da ste nas obiskali in da se zanimate za študij pri nas. Naša fakulteta je ponosna na svojo dediščino, ki sega več kot 70 let nazaj. Skozi leta smo razvijali široko paleto ekonomskih in poslovnih disciplin, ki se odražajo v študijskih usmeritvah na obeh dodiplomskih programih ter na aktualnih vsebinah študijskih programov na magistrski stopnji, če boste po 3 letih študij nadaljevali pri nas. Na naši spletni strani, na naših dokumentih in prosojnicah boste opazili, da omenjamo mednarodne akreditacije. Naša fakulteta jih je uspešno pridobila in jih ohranja skozi leta. Biti član 1% najboljših poslovnih šol v svetu je zaveza, ki jo jemljemo izjemno resno. Akreditacije ne le potrjujejo našo strokovnost in predanost visokim standardom, temveč tudi zagotavljajo, da naši študentje prejemajo izobraževanje, ki jim omogoča uspeh v globalnem poslovnem okolju. Ob tem smo zgradili bogato omrežje partnerstev z vrhunskimi univerzami in poslovnimi šolami po vsem svetu. Naši študentje imajo tako edinstveno priložnost, da izkusijo raznolikost kultur in idej na globalni ravni, in to ne le takrat, ko gremo za nekaj mesecev v tujino, temveč lahko to raznolikost srečate na vsakem koraku tudi na sami fakulteti. Mednarodna izkušnja je danes ključnega pomena za osebno in strokovno rast ter za pripravo na izzive sodobnega sveta. Zato vas vabim, da se pridružite naši skupnosti, ki jo odlikuje tudi kopica priložnosti za osebno rast. Bodite zvedavi, profesorji radi vidimo, da študenti diskutirajo z nami, vedno nam manjka pomoč pri našem raziskovalnem delu, zato vas že sedaj vabim, da se nam pridružite ne le kot pasivni bralci nekih učbenikov, temveč kot soustvarjalci znanja. Pomembno je tudi, da na fakulteti ne poteka le študijski in raziskovalni proces, temveč tudi mnogo obštudijskih dejavnosti, za katere večinoma skrbijo študenti sami. Fakulteta jim daje prostor in podporo. Bivanje na fakulteti tako ni le guljanje klopi v predavalnicah, ampak tudi prijetno soustvarjanje in varno bivanjsko okolje. Z veseljem vas pričakujemo med našimi študenti in profesorji, ter vas vabimo, da postanete del naše navdihujoče in dinamične skupnosti. Še enkrat dobrodošli. Najlepša hvala, dekan. Študentje na ekonomski fakulteti osvajajo nova znanja, se veliko družijo in so ključni za življenje na fakulteti. Zato imajo svoje predstavnike v najpomembnejših organih fakultete.
K besedi vabim Mateja Lina Perca, predsednika študentskega sveta Ekonomske fakultete. Matej Lino, izvoli. Drage dijakinje in dijaki, lepo pozdravljeni. Vesel sem, da vas je tako veliko. Miha me je predstavil kot predsednika študentskega sveta Ekonomske fakultete. Kaj to pravzaprav pomeni? Študentski svet je organ, ki aktivno sodeluje v delovanju fakultete. Naše poslanstvo je, da se zavzemamo za vaše pravice in skrbimo, da vaš tudi vselej poteka nemoteno. Vkolikor pa boste v času študija naleteli na kakršenkoli problem, smo tu za vas, da ga skupaj premagamo. Na Ekonomski fakulteti pa deluje še ena skupnost, ki je za nas študente enako pomembna, in sicer študentska organizacija Ekonomske fakultete. Vsi skupaj, študentski svet in študentska organizacija Ekonomske fakultete, skupaj nastopamo pod imenom povezani EF. Naša vloga na fakulteti ni zgolj, da vas predstavljamo v organih fakultete, ampak skrbimo tudi za pestro obštudijsko dogajanje. Z organizacijo različnih dogodkov vam želimo omogočiti, da bodo študentska leta vaša najlepša. Tako organiziramo različne mednarodne izlete, zabave, zabavne dogodke, predavanja in delavnice. Z nami, povezanimi EF, boste lahko potovali po Evropi, šli na ekonomijado, ki je srečanje študentk in študentov z celotne regije. Lani nas je bilo preko 1800, letošnja lokacija bo kmalu znana, lani pa smo šli v Budvo. Žurali na najboljših študentskih žurih v celotni Sloveniji. V oktobru pa za vas organiziramo sedaj že zares tradicionalen, spoznavno-izobraževalen vikend, imenovan Business Weekend. Za vas bomo organizirali tudi bolj sproščene dogodke, kot so smučanja, bowlingi, paintballi. Za tiste, ki imate radi adrenalin, šli bomo v Gardaland in na Beneški karneval, manjkalo pa ne bo niti kulturnih in športnih dogodkov. Naši študentje so aktivni tudi preko številnih študentskih društev, ki so usmerjena v specifična področja, ki jih ponuja fakulteta, naprimer management, podjetništvo, računovodstvo in revizija. Ta društva bodo za vas organizirala različna tekmovanja in druge izobraževalne dogodke, kjer boste lahko preizkusili in nadgradili vaše znanje, ki ga boste pridobili v predavalnicah. Poleg vsega, kar sem že omenil, pa bi rad poudaril samo še eno stvar. Kaj je tisto, kar ima Ekonomska fakulteta in kar nobena druga fakulteta v Sloveniji študentu ne more ponuditi? To je zagotovo mednarodnost. Kot naši študentje boste imeli možnost izbirati med res številnimi in zares kvalitetnimi partnerskimi institucijami po vsem svetu, kot ste videli, več kot 200 jih je, kjer boste lahko preživeli 1 ali 2 semestra v času vašega študija. Vsi študentje, ki so to možnost izkoristili, jo opisujejo kot čudovito in nepozabno izkušnjo. In kar nekoliko zavidam, saj sam te možnosti nisem izkoristil. Skupaj bomo naredili vse, da bodo vaša študentska leta zares najlepša leta vašega življenja. Vsak izmed vas lahko v času študija najde tisto nekaj, kar si želi početi. In mi, starejši študentje, vam bomo pri tem pomagali. Če imate kakršnokoli vprašanje, smo za vas vedno dosegljivi na naših socialnih omrežjih, Facebooku in Instagramu, povezani EF, lahko nas sledite tudi na TikToku. Danes pa nas najdete na info.povezani EF, med malo in veliko dvorano, prepoznali pa nas boste po majicah povezani EF. Zavedam se, da nas je na EF zares veliko študentov, ampak verjemite, med seboj smo zelo tesno povezani in skrbimo drug za drugega. Upam, da se nam pridružite. Hvala. Hvala, Matej Lino, za prvi pogled v študentske vrste. Kot vidite, se na fakulteti poleg študija dogaja še marsikaj. Želimo, da se že pred opisom zavedate, da prihajate na šolo, ki uči, da smo spoštljivi do soljudi in okolja. Smo ekošola, imamo certifikat športnikom prijaznega izobraževanja in smo podpisniki listine raznolikosti. Z drugimi besedami, zavedamo se, da smo različni in da bomo uspešni le, če bomo skrbeli drug za drugega. Kako pa razmišljate vi? Zanima nas, kaj je najbolj vplivalo na odločitev, da vas zanima študij na Ekonomski fakulteti. Še enkrat bi vas prosil, da vzamete telefone v roke in skočite na Mentimeter, če kar štimaš. Tukaj gor imate na ekranu kodo, se pravi 84972032, to vtipkate na menti.com.
da vidimo, kaj je najbolj vplivalo na vašo odločitev. Okay, rezultati že letijo not. Glede na to, da nas je tukaj in v sosednji dvorani kar nekaj, lahko počakamo, da je tale številka malce večja. Seveda je logično, da vas zanima vsebina študija, ne? Zanimajo nas pa tudi druge stvari. Nekaj vas je tudi takih, ki ne veste, kaj drugega bi študirali, kar seveda tudi ni noben problem. Na ekonomski fakulteti imamo zelo veliko izbiro, usmeritev in programov, tako da se vsak najde nekje. Še pol minutke pustimo, potem pa nadaljujemo. Super, najlepša hvala, mislim, da imamo kar lepo sliko. Ok, nadaljujemo. A ste se kdaj vprašali, kakšen je človek pred začetkom študija in kakšen, ko ga konča? Kaj mu je prinesel študij na ekonomski fakulteti, nam bo povedal naš alumen, diplomant ekonomske fakultete, Žiga Pirc, vodja financ komercialne dejavnosti Slovenija v podjetju Sando. Žiga, izvoli. Dela. Ja, lepo pozdravljeni. Moje ime je Žiga Pirc in v bistvu študij na ekonomski fakulteti sem začel pred 12 leti, leta 2012, na programu bančni in finančni management. Zdaj, ko sem se vpisal na fakulteto, iskreno nisem točno vedel, kje želim delati. Vedel sem, da me je zanimala smer finance, nisem pa vedel točno, kaj v financah bi želel početi. Tako da v bistvu tekom študija sem se probal udeleževati čim več nekih obštudijskih aktivnosti, ki, kot ste že slišali, jih ekonomska fakulteta zares veliko ponuja. Od različnih društev, recimo bil sem član management grupa, društva TOP-EF, bil sem član študentskega sveta, tutor in podobno. In te obštudijske dejavnosti se mi zdijo zares pomembne, ker v bistvu tekom študija dobite neko podlago strokovno, zraven pa lahko nekako razvijete tudi neke mehke veščine z temi udejstvovanji. Poleg tega se mi zdi, da dobite tudi neko mrežo ljudi, ki danes je tudi pomembna. Odšel sem tudi na izmenjavo in tle bi poudaril, da v bistvu ekonomska fakulteta mislim, da je ena izmed redkih, ki ima povezave zares po vsem svetu. Zdaj lahko greste do neke nam mogoče bolj znane države, kot ne vem, Avstrija, Hrvaška, do res neke eksotike, kot ne vem, Koreja, Singapur, Avstralija, Kanada in podobno. No, po zaključku dodiplomskega študija sem se vpisal tudi na magisterij, tudi na ekonomski fakulteti in sicer smer IMB. In v času študija sem opravljal tudi različna pripravništva v smeri financ. In to mi je dalo še nekak dodaten pogled v to, kaj želim početi v smeri financ in pa mogoče česa si ne želim, kar je po moje tudi enako pomembno. In v času podiplomskega študija sem se udeležil tudi kariernih dnevov, ki jih vsako leto fakulteta organizira, ki se mi zdi res dobra priložnost za neko povezavo z gospodarstvom. Tako da v bistvu preko kariernih dnevov sem prišel v stik z trenutnim delodajalcem, in po končanem podiplomskem študiju sem se priključil podjetju LEK oziroma Sando kot finančni analitik v finančnem kontrolingu. Zdaj to se sliši zelo rocket science, v bistvu sploh nisem vedel, da ta funkcija nekako obstaja. Gre pa v bistvu za neko strateško finančno upravljanje z resursi podjetja in planiranjem in analiziranjem samega poslovanja podjetja.
Tako da v času, zdaj sem 7 let zaposlen v podjetju, zamenjal sem kar nekaj funkcij in glede na to, da je res globalno podjetje, sem imel možnost tudi selitve in sicer sem se preselil v Prago, na Češko, kjer je neka baza in sem bil v finančnem kontroliku za srednjo in vzhodno Evropo za prodajo zdravil Sandoja. Šlo je za kar velik biznis, cirka 1,2 milijarde prometa v nekih 30 državah. Zdaj, po 4 letih sem se pa vrnil v Slovenijo, kjer trenutno upravljam funkcijo vodje financ za prodajo lekovih oziroma Sandojevih zdravil v Sloveniji. In če zdaj pogledam nazaj na ekonomsko fakulteto in trenutno poslovno pot, se mi zdi, da mi je res veliko dala. Zdi se mi, da v bistvu neka povezava med študijem in gospodarstvom je konec koncev zmagovalna. Kot rečeno, ekonomska fakulteta ponuja zares veliko stvari, od študija do obštudijskih dejavnosti, je pa na koncu od vas odvisno. Zdaj, jaz vam res polagam na srce, da ste proaktivni in če samo besedo pogledate, proaktivnost pomeni nekako za akcijo. Tako da se mi zdi, da te akcije boste imeli tle na ekonomski fakulteti zares veliko, potem je pa na vas, da to izkoriste. Hvala. Najlepša hvala, Žiga. Tako, spoznali ste že profesorja, dekana, študentski svet in našega diplomanta. Zdaj pa je čas, da podrobneje spoznate tudi študentke in študente in njihove izkušnje. Z nami so danes Kaja Ferjan, Tim Kržič in Anej Zalar, ki jih kar vabim, da se mi pridružijo. Mogoče za začetek bi vas prosil samo, da se predstavite vsem dijakom in dijakinjam, da malo dobijo občutek, kdo ste, katero smer študirate in tako naprej. Živijo, jaz sem Kaja Ferjan in trenutno sem v 1. letniku magisterija na smeri računovodstvena revizija, do diplomski študij sem pa končala na smeri poslovna informatika. Ja, zdravo, jaz sem Tim, trenutno študent 1. letnika podiplomskega študija smer podjetništvo, zaključil sem pa študij menedžmenta na dodiplomcu. Jaz sem pa Anej, sem 1. letnik univerzitetne smeri, tako da nisem še nad zaključil, ampak še pridemo do tam. Bo še čas. Sej, Anej, mogoče kar prvo vprašanje zate, glede na to, da si še dokaj svež v narekovajih, a se še spomniš informativnega dneva? Ja, jaz se spomnim še informativnega dneva, sicer sem že, mislim, da sem bil celo 2-krat na informativnem dnevu. Moja izkušnja je bila zelo pozitivna, zaradi tega, ker sem že določene ljudi poznal že prej, tako da... Kako pa si se ti odločil za študij? Zdaj, kako se prav odločiti za študij? Jaz bi rekel, da je ta glavna stvar to, da pogledaš, kaj te zanima, kaj bi te zanimalo opravljati, oziroma kaj bi želel biti, ne glede na to, kako težek je študij, koliko prostega časa bi rad imel, kakšne kontakte bi rad imel, odvisno seveda od posameznika, ampak jaz bi rekel, da je najbolj to, kaj te dejansko zanima. Tim, kaj bil pa pri tebi ta glaven faktor pri odločitvi? Ja, jaz sem se v bistvu prepisal tudi iz drugega faksa oziroma fakultete in zelo hitro sem ugotovil, da nekaj, kar misliš, da te zanima, lahko ti ni pisan na kožo oziroma hitro ugotoviš, da ni zate. Na ekonomski sem pa dejansko že po 1. mesecu ugotovil, da mi vse paše in mogoče bi tukaj sam rekel, da tudi če boste svalili izbiro, komot najdete pravo in pač probite, da vidite, če je to za vas, ne? Zdaj, Kaja, pri vpisu v 2. letnik se pa izbira usmeritev, ne? Kako je bil pa ta proces? Se pravi, a si ti že takoj vedela, ko si se vpisala, na katero usmeritev boš šla naprej ali še ne? Jaz sem v bistvu se tudi prepisala iz drugega faksa in sicer sem bila prej na FMF na finančni matematiki. Tam smo se dosti ukvarjali z nekim programiranjem in tako naprej, tako da me v bistvu to me je še vedno zanimalo. Tako da v bistvu pri vpisu pri izbiri smeri sem se odločila tudi dosti na podlagi tega, kaj mi je pač všeč, kaj sem že prej počela in tako. In poslovna informatika se mi je zdela res taka ena dobra kombinacija enega programiranja in nekega biznisa, tako da sem se pol za to smer odločila.
Okay, torej, pa se upišete na ekonomsko fakulteto, neka pričakovanja so, zdaj verjetno tudi pridejo neke prepreke, neke izzivi. S kakšnimi izzivi ste se srečali, ko ste se upisali prvi letnik? Meni je bil po mojem največji izziv to, da nisem nobenega poznala. Prvič zato, ker sem bila 2 leti starejša kot vsi ostali bruci. Drugič pa zato, ker je bila korona takrat in ni bilo absolutno nobene šanse, da bi kogarkoli spoznala. Tako zato sem se v bistvu takrat vključila in v povezane in potem kasneje v študentski svet in v študentsko organizacijo, da sem spoznala in utrip same fakultete in ljudi, ker potem pač več, ko imaš povezav, še več se jih potem tvori, tako da to je po mojem bila moja največja prepreka. Kaj pa pri tebi, Tim? Jaz bi mogoče rekel ta preskok iz srednje šole, iz nekih klopi oziroma razredov 20-30 dijakov, greš kar naenkrat v predavalnico, tako kot smo danes dejansko zgledajo naše predavanja pri nekaterih predmetih, in prideš med 400 neznanih ljudi, v bistvu vse prepuščen si sam v sebi. Tako da mogoče to, da nimaš več enega razrednika, učitelja, ki te vodi, pa neke majhne skupine ljudi, ki so povezani, ima pač neko ogromno skupino z čist različnimi karakterji na vseeno. Še ne? Ja, jaz bi se kar strinjal s Timom. Ta preskok iz srednje šole na fakulteto, v bistvu iz znanega na neznano, kako bo zdaj vse izgledal, kako bo izgledal študij, ampak sem hitro stopil v kontakt z povezanimi in so mi v bistvu dali vse odgovore, ki sem jih potreboval. No, se ravno to sem hotel vprašati. Koliko časa pa traja recimo to prilagajanje, da rečeš, zdaj sem pa študent, zdaj mi je pa vse jasno, da si vse sisteme pogruntal? Ja, jaz bi rekel, da še vedno sem prvi letnik, še vedno se učim, še vedno zvem veliko novih stvari, sploh od starejših letnikov, stvari, ki mi zelo prav pridejo. Tako da se mi zdi, da še ne bi rekel, da vem vse, ampak bi pa rekel, da sem potreboval mogoče kakšen mesec, 2, da sem v bistvu ugotovil, kako sistem zgleda in na kaj moram biti najbolj pozoren. Tim, ti si pa že dal nekaj čez in kar nekaj izpitov, tako da mogoče zate vprašanje, kako si ti zgradil to navado oziroma kakšen je bil tvoj action plan v narekovajih glede obiska vaj, glede učenja in priprave na izpite? Ja, v bistvu zelo so me strašili po srednji šoli, da to je čist drug svet, da tukaj moraš skozi hoditi vse, da če bo še enkrat manjko, da si v bistvu že padel predmet. Kar za nekatere je res tako, za nekatere ne, tako da res na začetku sem zelo zagrabil, par mesecev oziroma cel semesterno, sem res na vse hodil, čisto zato, da sem videl, kaj meni leži, mi bolj leži, da se doma učim, da se poslušam direkt predavanja ali mogoče samo na vaje, ki hodiš, tako da mislim, da s časom to pol pogruntaš, da na začetku je pa zelo dobro, da res vse obiskuješ, ker nekaterim to paše, nekateri pa pol ugotovijo, da jim je malo brez veze. No? Kaja, se ti učiš en teden pred izpitom ali 2 meseca pred izpitom? Jaz si vsak semester rečem, da se bom pa zdaj zares začela sproti učiti. Ampak to pač seveda nikoli ne rada, oziroma prvi 2 tedna še nekaj gre, pa se vse poruši. Jaz zelo rada hodim na vsa predavanja in vse vaje, ker se zelo težko učim iz drugih izpiskov, oziroma pač drugih ljudi, tako da to mi nekako najbolj pomaga, učim se pa pol pač pred izpiti, se začnem pač, ne vem, en mesec prej učiti za vse izpite, pa odvisno pač, kjer je prej, tistega se pač, ali tiska je prej, ali pa tiska je težje, se ga pač prej začnem učiti. Zanima me še, kako si ti začutila ta mednarodni utrip na ekonomski fakulteti. In če si šla sama na kakšno izmenjavo, če nam malo poveš postopek in kam si šla, kako je bilo? Ja, jaz sem imela priložnost iti na izmenjavo in sem zelo vesela, da sem jo izkoristila. Šla sem na Portugalsko v Lizbonu na šolo Nova IMS. To je bila res odlična izkušnja. Če ne boste šli na to fakulteto, vam res priporočam, da jo izkoristite, da greste na izmenjavo, da spoznate nove ljudi in tako državo, kot kulturo, kot druge načine učenja, res, to je ena res izjemna izkušnja, tako da vam res priporočam. Sam postopek prijave in to, da greš na izmenjavo, je res zelo mukotrpen na začetku, ampak res bi rekla, da se zelo splača. Da ne bomo predolgi, mogoče zaključimo z nekimi, lahko tudi ti začneš kaj, zaključnimi mislimi. Se pravi, kakšno sporočilo bi želeli predati zdaj dijakom in dijakinjam? Jaz bi rekla, da se vključujte v čim več nekih obštudijskih dejavnosti, ki vam jih fakulteta ponuja, ker to je na koncu tisto, kar vas razločuje od drugih ljudi, ne samo pri delodajalcih, ampak pri vseh ljudeh in pač več vezi kot imaš, več znanj kot imaš, več izkušenj kot si dal čez,
to te bogati kot človeka in to te pa naredi boljšo osebo. Ja, jaz bi tukaj skajal se totalno strinjal, mogoče bi pa kle omenil še mreže oziroma mreženje. Res na ekonomski je toliko ljudi, toliko študentov, toliko profesorjev, toliko ljudi iz gospodarstva, da se lahko povežeš z njimi zelo dobro že v času študija in dejansko, ko greš enkrat svojo pot, imaš odprta vsa vrata. No? Evo, a ne, zaključna misel. Ja, poleg tega, kar sta Tim in Kaja povedala, bi jaz rekel, da še enkrat bi poudaril, da res pejte tja, kamor si res želite iti. In pa seveda to, da spoznajte nove ljudi, delajte svoje kontakte in imejte se fajn. Ok, najlepša hvala, da ste delili vaše izkušnje z nami, tako da en aplavz za naše študente. Tako, sedaj pa še en poseben del današnjega srečanja. Na oder vabim predstojnico enote za študijsko dejavnost Smiljano Zajec, ki vam bo podala vse ključne informacije o programih in samem vpisu. Smiljana, izvoli. Hvala lepa. Dobrodošli na naši fakulteti tudi v mojem imenu. Danes smo že nekajkrat slišali, kakšne razlike so med fakulteto in srednjo šolo, od tega, da mi imamo dekana, na srednji šoli je ravnatelj, ampak je tudi nekaj manjših razlik, kot je na primer šolska ura vam traja zdaj 45 minut, ko boste prišli k nam, bo trajala 90 minut, kontrolk ne bo več, bodo samo še izpiti in kolokviji. Zadovoljni ne bomo, če boste imeli 5, želeli si bomo 10, razrednika ne bo, spremljali boste študentnet, vse objave o predavanjih in izpitih in predmetih bodo na Canvasu. Nekako si želimo, da spremenite vaše razmišljanje in se ne učite več za starše in profesorje, ampak zase in za svojo kariero. Če boste pa špricali pouk, gre pa na vašo škodo, želimo si, da ste na predavanjih, da jih spremljate, ne boste pa nekako kaznovani z neopravičenimi urami, kakor ste sedaj v srednji šoli. Ampak gremo zdaj na naše študijske programe. Kaj vam ekonomska fakulteta ponuja? Ekonomska fakulteta na prvi stopnji študija na dodiplomskem študiju izvaja 2 študijska programa, in sicer univerzitetnega, to je Univerzitetna poslovna in ekonomska šola, krajše ji rečemo UPEŠ, in pa visokošolski strokovni program Visoka poslovna šola. Kakšen program je univerzitetni? Oba dva naša programa trajata 3 leta, se pravi 6 semestrov, obsegajo 180 kreditnih točk, izvajamo jih tako redno kot izredno in pa po končanem študiju dobite naziv diplomirani ekonomist v oklepaju UN. Pedagoški proces na naši fakulteti poteka semestrsko. V prvem letniku na obeh programih imate 10 predmetov, hkrati tudi 10 izpitov, podobno je potem v drugem in tretjem letniku. Za občutek imate tlele naštete predmete prvega letnika. Najprej jih poslušate 5 v zimskem semestru, v poletnem semestru še dodatnih 5, po zimskem semestru sledijo izpitni roki, in potem poletni semester in junija spet izpitni roki poletnega semestra in potem imate možnost še opravljanja manjkajočih izpitov v poletnih mesecih avgusta in septembra. Študij na univerzitetnem študijskem programu se zaključi z zadnjo opravljeno obveznostjo. Se pravi, ko naredite zadnji izpit, je študij zaključen in si pridobite naziv. Ne pišete nobene diplomske naloge, če si tega izrecno ne želite in nimate povprečja 8,5. Zakaj bi izbrali univerzitetni študij? Če želite pridobiti znanja za opravljanje najzahtevnejših strokovnih nalog v gospodarskih družbah, v javnih podjetjih, v državni upravi, podjetništvu, če želite študirati v mednarodnem okolju, se pravi, da imate načrt, da bi šli tudi v tujino oziroma v razredu na naši fakulteti se srečevali z mednarodnimi študenti, je univerzitetni študij prava izbira za vas. Na univerzitetnem študiju nudimo tudi možnost študiranja v angleškem jeziku od prvega letnika naprej.
Če se bi slučajno odločili oziroma vas spodbujamo za pridobitev dvojne diplome, je tudi univerzitetni študij prava izbira. To pomeni, da del študija opravite na naši fakulteti, del študija na partnerski univerzi v tujini in pridobite 2 diplomi. Na univerzitetnem študiju je 12 usmeritev, ki jih izbirate ob vpisu v drugi letnik. Se pravi, ob vpisu v prvi letnik, ki se vsi vpišete v enotni program, usmeritve boste izbirali, ko boste prvi letnik končali. Od teh vseh 12 usmeritev, ki so naštete, se 3 izvajajo tudi v angleškem jeziku, in sicer mednarodno poslovanje, trženje in turizem. Kje se lahko zaposlite, ko zaključite univerzitetni študij? Dejansko povsod, v gospodarstvu, negospodarstvu, v velikih, srednjih in malih podjetjih, lahko greste na samostojno podjetniško pot ali nadaljujete recimo družinsko podjetniško pot. Področja dela so različna, od financ, turizma, trženja, logistike, informatike, računovodstva, revizije in tako naprej. Moram pa na tem mestu povedati, da kar 80% študentov oziroma diplomantov, ki zaključijo univerzitetni študij, svojo pot nadaljuje potem na naših magistrskih študijskih programih, ki trajajo pa 2 leti. Kakšni so vpisni pogoji za univerzitetni študijski program? Lahko se vpišete vsi tisti, ki boste letos opravljali splošno maturo. Tisti, ki pa opravljate poklicno maturo, pa morate srednjo šolo končati v izobraževanju za ekonomskega tehnika ali tehnika računalništva. Če na poklicni maturi ne opravljate predmeta matematika, ga morate potem vzeti kot 5. splošni predmet, mora biti matematika. V vsakem primeru, če delate poklicno maturo, 1 matematika mora biti narejena. Če pa delate matematiko že v okviru poklicne mature, pa potem za izbirni splošni predmet izberete lahko med ekonomijo, informatiko, tujim jezikom, psihologijo, računalništvom, sociologijo ali zgodovino. Ampak vse te zadeve že veste, ker to se zdaj že kar pripravljate na maturo. Za univerzitetni študij razpisujemo 480 vpisnih mest za redni študij in 80 mest za izredni študij. V zadnjih letih imamo vedno omejitev vpisa, to pomeni, da je vedno več prijav, kakor je razpisanih mest, in se zbirajo potem tudi glede na uspeh pri maturi in uspeh 3. in 4. letnika. Kot sem že prej omenila, na UPEŠu lahko študirate tudi v angleškem jeziku, ampak se na izvedbo v angleščini ne prijavljate že sedaj. Zdaj se boste vsi oddali prijavo za slovensko izvedbo. Ko boste sprejeti, vas bomo pozvali, da če želite študirati na angleški izvedbi, da nam pošljete prijavo. Zbrali bomo 40 najboljših študentov, isti kriteriji bodo, kot so bili za vpis, se pravi število točk na maturi in pa uspeh v 3. in 4. letniku. Če gremo zdaj na VPŠ, to je naš visokošolski strokovni program, enako kot univerzitetni, traja 3 leta, enako ga izvajamo na redno in izredni študij. Pridobite pa naziv diplomirani ekonomist, oklepaju VS, kar pomeni visokošolski strokovni študij. Enako ima 10 predmetov, za prvi letnik podobni predmeti, majčkeno drugačna vsebina, ampak imena so podobna. Na tem programu se pa študij zaključi z zaključno strokovno nalogo. Se pravi, tukaj se ne zaključi za razliko od univerzitetnega študija z zadnjim izpitom, ampak morate napisati zaključno strokovno nalogo. Zakaj bi nekdo izbral oziroma zakaj izbrati visoko poslovno šolo? Če se želite usposobiti za takojšnjo praktično uporabo pridobljenih znanj, je visoka poslovna šola pravilna izbira za vas. Na visoki poslovni šoli je obvezna strokovna praksa, kar 180 ur je morate narediti, tako da je bolj praktično usmerjena. Tudi sami predmeti se osredotočajo bolj na praktične vsebine. Lahko pa izbirate na visoki poslovni šoli prav tako med usmeritvami, med 8 usmeritvami in sicer enako prav tako ob vpisu v drugi letnik. Usmeritve so
tukaj navedene in jih izberete, kot rečeno, drugo leto. Zaposlitvene možnosti podobne, gospodarstvo, negospodarstvo, podjetništvo in tako naprej. Poklici so računovodje, komercialisti, tržniki, turistični delavci, logisti. Je pa velika razlika tukaj v nadaljevanju študija. Tukaj se kar 50% študentov neposredno po končanem dodiplomskem študiju zaposli in 50 oziroma polovica jih nadaljuje študij na magistrski ravni. Kakšni so pa vpisni pogoji za visoko poslovno šolo? Tukaj na ta program se pa lahko vpišejo vsi, ki so naredili poklicno maturo, ne glede na katerem koli programu, in ali splošno maturo tudi na gimnazijskem programu. Za visoko poslovno šolo letos razpisujemo 300 vpisnih mest za redni študij in pa 80 vpisnih mest za izredni študij. Mogoče vam samo še povem razliko med rednim in izrednim študijem. Izredni študij pri nas je sicer plačljiv, potrebno plačilo šolnine, je pa izveden eno šolsko leto, se izvede v 2 koledarskih letih, tako da imate možnost delanja 5 izpitov v okviru rednega študija v enem letu in naslednjih 5 v drugem letniku. Če pa imate to željo, da bi skupaj z rednimi študenti delali, pa ne boste imeli dosti točk, recimo, da pridete na rednega, vam na posebno prošnjo lahko tudi naše komisije odobrijo opravljanje obveznosti z rednimi študenti, tako da nekako, če ste pridni in če delate sproti, lahko se v drugi letnik tudi vpišete redno in nadaljujete potem brez plačila šolnine, s tem, da je potrebno za prepis iz izrednega v redni študij opraviti čisto vse izpite, vseh 10 do vpisnega roka, se pravi septembra. Prijavni roki, to boste verjetno oziroma ste že kaj izvedeli na srednjih šolah, ampak da vam še enkrat vse osvežimo, odprejo se 20. februarja v torek in trajajo do 20. marca 2024. Bodite pozorni, ko boste brali razpis, ena alineja je notri, da EVŠ portal, ta portal od ministrstva nekaj dni, mislim, da 2 dni v marcu ne bo deloval, tako da takrat se majčkeno izognite prijavljanju, ne vem, kaj bodo delali, nekaj prenavljali. V glavnem prijavo date elektronsko. Letos prvič vas bodo v prijavi zaprosili tudi za mobitel številko. Predlagam, da jo vseeno date, zato ker vas bodo, ko bo vsak dokument dodan na EVŠ portal, ali boste pozvani k kakšni dopolnitvi, ali boste samo prejeli sklep o izbiri, boste hkrati, če boste dali telefonsko številko, prejeli tudi obvestilo SMS, da se nekaj na vašem portalu dogaja. Tako da je fino, da to dobite. Bodite pozorni pri prijavljanju, da oddate prijavo do konca, da stisnete na koncu konec, ker smo dobili lani kar nekaj kandidatov, ki niso dokončali prijave. Če je prijava nedokončana, se šteje, kot da ni bila oddana. Letos so tudi to popravili in če je prijava ok, boste dobili lepo zeleno kljukico, če ne bo, bo velik rdeč križ, tako da bo tudi vizualno vse to bolj prijazno, da boste pozorni. Če se boste odločili za našo fakulteto, izberete ime fakultete, Univerza v Ljubljani, Ekonomska fakulteta, potem pa ime programa, ali bo to univerzitetni ali bo to visoka poslovna šola. Kot rečeno še enkrat, usmeritve letos ne izbirate, samo program. Potem, če se vrnem nazaj, ko bo 20. marca konc, bodo naredili na vpisni službi vse analize prijavljenih in 3. aprila bodo objavljeni podatki, ali bo posamezna fakulteta imela omejitev vpisa. Tiste fakultete, ki omejitve ne bodo imele, to pomeni, da morate samo še maturo narediti in ste sprejeti. Tiste, ki pa omejitev bodo imele, boste pa morali se potruditi, da maturo dobro naredite, še kakšno oceno popravite, da boste lahko tekmovali z vsemi, ki so prijavljeni na program. Potem pa, ko se matura opravi, ko boste sprejeli vaše certifikate o opravljeni maturi, tudi mi dobimo skoraj hkrati obvestilo o izbiri. Ta vam bo spet izročen v EVŠ-ju v elektronski obliki
in potem vas bomo mi z ekonomske fakultete pozvali k vpisu. Bodite pozorni, tudi če ste vi sprejeti iz prijavno-informacijske službe, še ne pomeni, da ste študent ekonomske fakultete, če se ne boste vpisali. Pri nas bodo vpisi potekali zadnji teden julija, prvi teden avgusta. Verjetno boste takrat vsi veselo na počitnicah, ampak tudi nadaljavo se lahko vpišete. Tako da, če se ne vpišete, pač ne boste mogli študirati. Tako da bodite pozorni, gledajte EVŠ in tako naprej. Če boste imeli zdaj še po končani predstavitvi kakršnakoli vprašanja za nas, smo vam povsod na voljo na info točkah, tako da kar vprašajte, kar vas zanima. Zaenkrat pa hvala lepa. Smiljana, najlepša hvala. Kar veliko informacij nam je podala Smiljana. A ste si vse potrebno zapomnili? Upam. Če ne, imam morda rešitev. A da bo učinkovito, potrebujemo vašo pomoč. Vabim vas, da postanete partner v poskusu, ki smo ga postavili v zadnjem tednu. Za vas smo ustvarili pogovornega robota, robotko v bistvu. Poimenovali smo jo Eva in ji posredovali številne informacije. Eva je pripravljena, da odgovarja na vaše vprašanja o dodiplomskem študiju. Ker je pri tem delu precej nova, ji prosim ne zamerite, če bodo njeni odgovori kdaj nerodni ali nepopolni. Verjamemo, da bo tudi z vašo pomočjo iz dneva v dan boljša. Chatbotko Evo najdete na spletni strani ekonomske fakultete. Za vas imam še nekaj koristnih poudarkov. Kot študentje imate na voljo prost vstop v veliko in sodobno knjižnico s čitalnico in številnimi delovnimi kotički za samostojno ali skupinsko delo. Študenti si lahko v knjižnici sposodijo vse knjige in učbenike ali pa jih kupijo. Kot bruci boste imeli možnost zelo ugodnega nakupa paketa vseh učbenikov za študij. Naprej. Pri nas se lahko učite več tujih jezikov, ne le angleščino, zato bodite pozorni in si jo ob opisu privoščite še kakšnega. Več informacij pa lahko preberete v letakih, ki so na info točkah. Še preden zares pridete k nam, nas poznajte na družbenih omrežjih, na katerih je ekonomska fakulteta zelo aktivna. Spremljajte nas na Instagramu in TikToku, seveda pa smo prisotni tudi na LinkedInu in na Facebooku. Največ uradnih informacij pa dobite na naši spletni strani. V tem trenutku imate dve možnosti. Prva možnost. Za vse, ki imate vprašanja o študiju, smo organizirali, tako kot je Smiljana že omenila, informativni točki 2, kjer bodo kolegi iz referata takoj po našem srečanju odgovarjali na vaša vprašanja. Lokaciji teh točk so pa na ekranu. Druga možnost. Vabljeni ste na ogled fakultete. Zberemo se v atriju fakultete, kjer vas bodo študenti razdelili v skupine in šli z vami na ogled. In brez skrbi, tudi čez pol ure bo spet na voljo še en študentski ogled po fakulteti. Tako da srečno vsem in se vidimo oktobra na ekonomski fakulteti.